Čau, folk, ko ste kaj? Upam, da ste dobro. Pa dej, če ste dobro, folk, dejte napisati spod, zakaj ste dobro. Če pa niste, pa dejte, zakaj ne. Bom vsak mu odpisal, ful sem vesel vsakega komentarja. Zdaj pa, folk, takole je dons. Dons je pa v bistvu najtežji video zaposniti zame. Zdaj ga snimam že 11-tič dons, pa mrz, kdaj prej sem ga tudi že. Ampak, evo, presežem, da to karkol bom zdaj posnil, bom pa uporabil, ker pač moram dati to iz sebe. Poanta tega vloga je folk, da jaz kot youtuber se mi zdi, da imam najboljšo možno povezano z gledalci. Zdaj tega, ker se pač sem prijateljski, pa se z vami pogovarjam, pa vsem odpišem, če imajo kakšne probleme, recimo na Instagramu, pa šeram, pa pač tako. Meni zdi, da kot community, da imamo res tako super spelan, tak prijateljski, prijeten odnos, tudi na streamu in to se mi res zdi super in to je v bistvu velal in tudi zaradi tega bi je meni v bistvu uspel, karkol mi je uspel. Ampak, dajmo reči, da se je to spremenil v zadnjem letu in v bistvu ta vlog je razlog, zakaj se je to spremenil. Se pravi, zakaj nisem več povezan toliko bil svojo publiko zadnje par mesecev in v bistvu, ker to ni nek dramski video, bom tudi zdaj povedal, da bom od zdaj naprej spet. Ampak samo hotel se v bistvu upravičiti in razložiti, zakaj nisem bil do zdaj teh par mesecev. Se pravi, folk, najprej se je začel v bistvu s korono kot tako, ker je v bistvu problem, da se ni dal snimati nobenih več superunih, fajnih videov, vlogov od zuni, takih videov podobnih kot McDonald Challenge, karkoli v bistvu razen fucking Fortnite izven moje sobe in so videi dost pač padali v kvaliteti, vsaj v smislu idej za vsebino, ker pač nič ne moreš, ker v sobi lahko ne moreš več kot toliko posneta, ne. Pol druga stvar, ki se je zgodila. Druga stvar, ki se je zgodila, folk, je pa v bistvu, to sicer ne bom hodil doč v detalje, ampak je v bistvu, dajmo reči, smrt v družini zaradi dejanskega korone, covid virusa, kakorkoli. In ja, me je še tudi dodatno potolkal, že na to, da nikamor ne morem in da ne morem snemati zabavne vsebine od zuna, ne. In tretja stvar, pustila me je punca, tista bivša, ki jo pač vsi poznate. Tudi to zdaj ne bom nič razlagal, ker se mi zdi, da je v bistvu fair, da je to pač najna osebna stvar in pač, da si v bistvu noben ne zasluž teh informacij, ne? In ja, se pravi, mene je v bistvu hitnila korona, smrt v družini in pač zgubil sem svojo prvo punco in sem šel tako zelo v kurac osebno in nisem mogel več, kva me zdi, je to mušica, se to vidi? Ne vice, sem sam butast izpadil. No. Vsi te dogodki, ki so se zgodili zelo hitro, so v bistvu vplivali na to, da sem jaz pač šel umsko in pač psihično pač čist na dno. In kukor ste opazali, takrat tako ful dolg mesece in mesece ni bilo video, kaj šele streamava, ne. Če pa bil slučajen kakšen video, je bil pa tak zelo za nič na hitro nared Fortnite video, zaradi tega, ker jaz nisem mogel se delati, da sem dobre vole več kot ne vem 15-20 minut, pa sem šel pa nazaj pač jokat v poslo, zdaj, če smo iskreni, ne. In ja, pa zaradi tega nisem pač mogel več ostati toliko povezan. In meni je bilo v bistvu zelo strah, da bom zaradi tega svojega problema, da bom v bistvu zgubil vso publiko in da bo publika v bistvu tako bila, ok, ni snima toliko pa toliko, tršanje mrtvo, super, gremo naprej. To je bil zdaj razlog, zakaj sem bil v bistvu odsoten in zakaj sem v bistvu bil tak, ker sem se pravi ne najbolj fajn. Tako da ja, to je kar z tega tiče, to je ta žalosten del vloga. Zdaj pa ta vesel je pa, da zdaj ni več tako, ker v bistvu sem se vrnil čist punim, še par mesecev nazaj si trto, ampak pač za ta vlog, kakor sem rekel, sem rabil kar nekaj cajta, da ga posnamem, kaj ga zdaj snimam. Tako da ja, no, zdaj pa tako. Čakaj, en gremem, moram počakati. Nisem jaz kovečki komo, tako on kar govori zran, kaj en hod. Ja. Kurva, tudi pozdravijo, ne jebem ti. Glavno, folk, ne vem, kje sem ostal, ampak vse, kar sem hotel reči, v bistvu, da to so bili razloge, zakaj me ni bilo. Zdaj sem nazaj, ker si v bistvu vse to, ima v bistvu čas pospravil, tudi dobil sem novo punco, s katero sem super. In vse ostalo, korona, gor, dol, whatever. Zdaj pa v bistvu, ja, ta vesel del vloga je pa tole. Zdaj sem v bistvu nazaj, že par mesecev, super sem jaz prijel nazaj. Spet pridobivamo smo že v bistvu tam skor, ker smo bili s povezanostjo z gledalci, tako da, mua, to je odlično, pa, še mua. Tako da, zdaj naslednja stvar, kaj sem jo hotel reči, je pa da, sem izdal nov komad ven tegale, Mišmaš, je moj prvi balkanski komad. V slovenščini ni, v angleščini ni, je, kakor sem rekel, balkanski. In sploh ne morem pridati, 3 dni že zdaj govorim Hani, koliko sem presrečen, da je ta komad bil v bistvu sprejet toliko dober, ki je bil, ker jaz sem pričakoval samo hejt, dobro sem pričakoval sem tako, da bom imel v parih dneh maybe tako 100-200 gledal, 15 lajkov, pa 27 dislajkov in pa je to to. Sem pa dejansko dobil ful pohval, same lepe komentarje, 11-krat več lajkov kot dislajkov, tako da še ena stvar, za katero ste fucking amazing folk, to
to pa toliko cena, tako da podprete vsak moj projekt, čeprav je mogoče malo čuden, čeprav je whatever, ampak pač, da vidite, sem se potrudil in da ga sprejmete, tudi folk me pošilo, kako moja muska v avtih posluša, pa na story, pa vse može, to je pač res amazing, zdaj prihajam nemški očar in upam, da me na obu. Zdaj, tretja stvar, o kjer bom govoril, je pa teža, kakor vidite, ne vem, če ste opazili, ampak me je malo več skupaj, kaj ne da. V glavnem, jaz dejansko govoril o cifrah in bom povedal v bistvu, kaj je moj namen. Zdaj o tej temi ne bomo več govorili, zato ker nočem nekaj tle, kako ti uspeva hujšanje, kako, izgubil sem še 15 gramov odvečne tolšče. Ne, zdaj le bom povedal, se pravi, ko sem začel hujšati, sem imel 143,6 kil, zdaj jih imam 136,6 in probam prijeti na 100. Tok se mi zdi tako z enega ta pravega deca od 1,85 m, tako pa 100 kg pa 1,85 m, da se pač ta pravi dec. Ne mi zdaj tle 12-letniki pisati, jo, jaz sem pa 76 kg bolj me kur, tako da ja. To je pa zdaj v bistvu to, kar se tiče vsega, kar sem hotel reči, ne moram reči, da mi je ratel. Samo še zadnjo stvar bom povedal in sicer še izraz hvaležnosti, zdaj pa folk takole. Tole mogoče malo, nočem, da izpade cringe, pa če res tole govorim iz dna srca, folk vsak reče, vidite, moja publika je najboljša, ampak jaz pa res to mislim, zaradi tega, ker kdo drug bi lahko zginil tako za like en let in ne nič naredil in bi ga vsem tako dobro sprejel, kakor ste vi mene, ne 2-3 mesece nazaj, tako da zato bom zmer hvaležen in rad bi obljubil, sicer ne morem, ker jaz sem pač psihično, ko je slabo, je zelo slabo, ne morem obljubiti, da se ne bo še kdaj to zgodil, ampak res se mu potrudil, da ne bo, tako da hvaležen sem vsakmu od vas in vsak ga vam ful rad in hoče sem reči, da vas pijela na slavoret, ampak vas nas, zato kaj 30,000 folk, what the fuck, nije stugnare. Glam folk, to je to za video, hvala za gled in se vidim na naslednjem videu. Čau!